rdeča barva. To je kombinacija, s katero smo se mi že večkrat srečali. Ja, lahko priznamo, da je dolino reke Soče obožujemo. Zapeljali smo se še malo naprej in sicer do Loga pod Mangartom. Zdaj pa skočimo čez, pogled na italijansko stran, da odkrijemo še kaj še njihov biser. In to znova Mazda 3. Torej prenovljena Mazda 3. Tale je v izvedenki Challenge in po naših predvidevanjih je tudi ena najbolj prodajanih izvedenk Mazda 3. Lahko bi jo postavil Loboka Traction, najbolj sta te dve opremi najbolj uspešni. Zakaj Challenge? Challenge v bistvu ponuja ogromno opreme za sprejemljivo ceno, dajmo temu reči. Tako. Prenovili so sprednji del maske, se pravi od paketa Traction naprej so zdaj polni led žarometi, prej so bili še Xenon, pa tudi ta linija v bistvu meglenk in smernika žmehovca. Tako je. Je tudi nova, no. Zadek se po prenovi ni bistveno spremenil. Največjo razliko opazimo pri difuzorju, ki je bil prej veliko višji, zdaj pa je barvan del nekoliko nižji, tako da so linije še malo bolj opazne. Nažalost ima sicer tale naša samo en izpušni nastavek, ampak tiste z močnejšimi motori pa seveda pridejo z dvema. Poleg zunanjosti je pri Mazdi tudi notranjost doživela kar lepo prenovo. Meni je najljubša stvar tale volan, ki so ga preoblekli v veliko bolj prijetno usnje, pa tudi obliko so malo dodelali, da zgleda še bolj sodoben. Poleg tega pa je zdaj na voljo tudi elektronska parkirna zavora in pa tale sredinski predal, kamor lahko skrijemo kakšne zadeve. Na italijansko stran, tole je Rabelsko jezero, poletje je sicer malo bolj živahno, supajo, plavajo, vse te vodne aktivnosti. No, on se pa sicer malo premrzla, tako da mi tega ne bomo probavali, se gremo pa še malo naprej zapelati z našo Mazdo. Naše druženje prvič vključile Mazdo 3.1.5 bencinskim motorjem. Že dlje časa nas je zanimalo, kak se ta obnese in pač moram reči, da je res v redu. Mogoče minus je sem pri kakšnih klancih, kjer je treba spustiti v malo više obrate, drugače pa za vsak dan je te izzive, recimo shopping ali pa mestno vožnjo je pa fantastičen. Direktno čez mejo zaključujemo naš izlet. Tale Mazda kljub nekoliko šibkejšemu bencinskemu motorju še vedno ponuja veliko užitkov, predvsem zaradi njene vozne dinamike. To se sigurno oba strinjava. Ja. Da bi videli vse to, kar smo mi videli danes, ne rabite veliko cajta. Začeli smo pot proti Tolminu, nadaljevali skozi Kobarid, Bovec, nato se odpravili proti prelazu Predil in kmalu čez mejo, se pravi že minutko, dve, že vidite spodaj tako lepo Rabelsko jezero. In tam se nekako ta izlet zaključno. Tako. In mi smo uživali v družbi naše Mazde. Vidimo pa se v naslednjem vlogu.